Avstrija je zelo zanimivo tržišče tudi za slovenska podjetja. Moramo se zavedati, da gre za tretjega najpomembnejšega partnera Republike Slovenije na gospodarskem področju in to je že eno dejstvo, ki ga mora tudi veleposlanik Republike Slovenije v Dunaju upoštevati. Na podlagi pogovorov, ki s nami danes so upravili na gospodarski zbornici in so bili res odlično organizirani, to moram pohvaliti delovanje zbornice v tej smeri. Je jasno, da je tukaj še ogromno potencijalov, ki vendarle niso izpolnjeni, kljub tem dobrim rezultatom, ki smo jim pričali v zadnjih 20 letih. Predvsem imam tukaj v mislih sodelovanje malih in srednjih podjetij, ob tem, da seveda ne gre zanemariti dejstva, da nekateri, da tako rečeno, slovenski gospodarski giganti že kar nekaj let uspešno s svojimi predstavnišči delujejo na Dunaju. Ideja, ki se je tukaj porodila v teh pogovorih je, da je treba graditi uh, tudi na regionalnem področju ali v subregionalnem področju. Imamo kar nekaj interesentov, ki bi radi iz tega svojega regionalnega, uh, regionalne perspektive bili bolj aktivni in tudi Avstrija je država, ki zna ceniti regionalne priložnosti. Tako da ena od tistih prioritet, uh, ki sem se jih zadal tudi na podlagi teh pogovorov danes tukaj je, da se ukrepi prezenca slovenskega gospodarstva tudi na regionalni ravni v Avstriji, da ne rečem na državni ravni pri čemer je treba izkoristiti tudi dosedanja poznanstva, ki jih imamo. Mi imamo v Avstriji eno mrežo časnih konzolov, ki pravzaprav lahko tukaj veliko pripomore. Hkrati je treba vedeti, da je Avstrija tudi eno tržišče, ki v tem trenutku kljub svetovni in finančni krizi deluje brezhibno še naprej. E, Imajo najnižjo brezposobnost v Evropi, 4,5%, to je en dosežek, ki seveda se kaže tudi v tem, da smo v zadnjih letih pričali tudi izjemnemu prilivu slovenske delovne sile. Jaz mislim, da je nastopil čas, da tudi veleposlanik Republike Slovene na Dunaju, To dejstvo vzame kot neko dodatno odgovornost, kajti teh ljudi, ki so dnevni imigranti, je vendarle toliko, da je treba pozorno spremljati razvoj dogajanja tudi na avstrijskem tržišču. Razni zaposlitveni sejmi, ki se dogajajo občasno, so lepo pokazali, da ta trend narašča. Jaz sem imel danes pogovore z dvema podjetjema, ki se prav s tem konkretno ukvarjata in tukaj vidim, da je resnično nastopljeno novo obdobje, ki je seveda zanimivo, Slovence, tudi zato, ker se s tem neke socialne stiske, predvsem v regiji severozhodne Slovenije, v nek način sanirajo. Ne? Druga točka, ki se jo danes izpostavi, in se mi zdi, da bi bilo dobro v prihodnosti graditi na tem, je dejstvo, da Duna ni samo, bi rekel bi, sedež sosednje države, s katero imamo odlične gospodarske odnose, ampak je tudi svetovna metropola. Dejstvo, ki se kaže v tem, da Slovenijo iz Dunaja pokriva 37 držav, ki nimajo svojega predstavništva v Ljubljani, pa vendarle nas pokrivajo, in seveda teh 37 držav se boje tudi nekatere izjemno pomembne gospodarsko močne akterje, ki bi bilo treba vključiti na nek način. Tukaj je, bi rekel, ideja mojega predhodnika veleposlanika Gržine, tudi izjemno dobra, namreč slovenski forum, ki ga organizira prav na podlagi teh 37 veleposlanikov, izjemno pomembna in jaz bi jo tukaj nadaljeval in bi poskušal fokusirano, pravzaprav pritegniti čim več tudi slovenskih interesentov, da se za teh 37 držav vendar le najde nek modus procedendi, kako bi ukrepili sodelovanje. No ne na zadnje, seveda investicije. Mislim, ko govorimo o Avstriji, nobene velike dileme, Avstrija je daleč prva po investicijah, približno polovico vseh investicij, ki jih imamo v Sloveniji, avstrijskih, tukaj je sedaj dejstvo, da je naš najpomembnejši partner na tem področju in ko krvemo Njihovo sistematično delo na tem področju, bo privedno ta trend nadaljevalo, in veleposlanik na Dunaju, seveda, mora tudi to pozorno spremljati. Kakor je treba, seveda, tudi videti načine, kako bi pravzaprav ta nizek delež slovenske institucije v Avstriji in vendarle povečal. Tukaj mislim, da je predvsem treba igrati z temi velikimi plejerji na slovenskem tržišču iskat nove, bi rekel, prijeme. Tukaj bom kot prioriteto se vzel, da takoj po nastopu upravim pogovore prav z njimi, predvsem z šefi naših predstavništv v tujini in da vidimo, kaj lahko skupaj naredimo. Naloga sodobne diplomacije je, da tukaj odpira vrata, gospodarstvo mora potem pa iskati tiste poti, ki krepijo gospodarstvi obih držav.